To smo vidjeli na prvi tekmi da se su prišli po, mislim, su se branili od prve minute, čeprav su imeli već žoga u nogah, ampak mi smo tako po prvi od zeti žogi smo krenili u napade i smo vidjeli da imamo priložnost na tej tekmi zmagati in tako smo tudi zmagali. Pričakujemo teško tekmo, kot je trener povedal in soigralec Mezga. Pričakujemo teško tekmo od prve minute, krenili bojo, mislim, da kar z dvema napadalcema. Kot na prvi tekmi niso, so bolj zaprto igrali. Vemo, da take tekme so težke, smo tudi okusili tekmo proti doma, ko smo zmagali Celja in smo na povratni tekmi videli, da je zelo težko, teda mi bomo vse od sebe dali, da bomo lahko zadržali odzadaj nulo in probali s kakšno kontra zadeti gol. Seveda, tako kot pravijo, da vreme njim ustreza, ampak se je videlo na igrišču, da s hitro igro, da smo veliko boljši in mislim, da moramo igrati hitro in mislim, da bo to ključ do napredovanja v naslednji krok. Mislim, da na prekinitvah, da bojo še bolj nevarni, ampak bomo probali zadržati to in zmagati ali neodločeno nam zadostuje na naslednji krok.